Pozdravljeni v 30. oddaji vprašanje in odgovori o AIQ pristopu. Tako kot vsakič bom tudi danes odgovoril na 3 vprašanja, s katerimi vam poskušam pomagati razumeti, na kakšen način AIQ razume in obravnava določena kronična stanja z namero, da si boste lažje potem določili, ali vam tak pristop ustreza in ali vam lahko pomaga, ter seveda, ali ste pripravljeni v njega vložiti svoj čas in svojo pozornost. Predvsem zaradi tega, ker je AIQ namenjen dolgoročni, sistematični raziskavi in vplivu na vzroke kroničnih stanj, ki so pa večinoma ali pa v bistvu vedno vezani na preteklost, na stvari, ki so se dogajale v preteklosti, tako nam kot našim prednikom, predvsem zaradi tega, ker ko govorimo o kroničnih pojavih, kroničnih stanjih, je vedno v ozadju podzavestni del živčnega sistema, ki določena vedenja ponavlja, zaradi tega, ker so se taka vedenja, taki vzorci v preteklosti pokazali kot dovolj uporabni, dovolj učinkoviti, oziroma ni bilo boljših na razpolago, da so preprečili najhujše, da so omogočali preživetje in potem jih v bistvu uporabljamo pač tudi, ko več ne bi bilo tega treba, ko bi se dalo izboljšati, uporabiti boljše vzorce, boljše rešitve. Zato je pa seveda potrebna uporaba kreativnosti, ker je v bistvu kreativnost protistrup za kroničnost in AIQ v bistvu uči, kako uporabiti zavest v povezavi s telesom, da kreativno delujete na kronična stanja, tam oziroma na tista kronična stanja, ki so nezaželena. Seveda imamo pa k sreči tudi cel kup kroničnih stanj, kroničnih vedenj, kroničnih odzivov, ki so koristna in brez katerih ne bi mogli niti funkcionirati, ne bi bili več živi. Te seveda pustimo pri miru oziroma jih še potenciramo, če je mogoče. Zato je pristop takšen, da zahteva svoj čas, ni primeren za urejevanje stvari, ki čez noč, lahko jih omili, ne more jih pa urediti, zaradi tega, ker spreminjanje podzavestnih vzorcev pač je dolgotrajen proces in se jih na hitro niti ne da spremeniti v koristno smer. Lahko v bistvu edino dobite občutek ali pa iluzijo, da ste nekaj bistvenega spremenili, ampak se potem seveda prej ali slej izkaže, da temu ni bilo tako. Prvo vprašanje danes. Zanima me, kateri so lahko vzroki za odvečno telesno težo po AIQ metodi. Odvečna maščoba v telesu me spremlja že od majhnih nog. Trenutno štejem 43 let in opažam, da se mi je v 2 letih še dodatno nabrala v predelu trebuha, rok in seveda stegna ter zadnjica. Nimam ne prekomerne teže, niti nisem vitka. Vkolikor sem v teh 2 letih želela kaj narediti na tem, da se znebim te odvečne maščobe, je bil učinek vedno nasproten. Ne telovadba, ne sprememba v prehrani, ne podpora s prehranskimi dopolnili niso imeli popolnoma nobenega učinka, nobenega napredka. Zdaj po 2 letih se mi zdi, da je bolj kontra. Maščobo pri AIQ-ju vidimo kot potencialno energijo, se pravi viške energije, viške življenjske energije, ki jih oseba ustvari skozi Krebsov cikel, skozi pretvorbo hrane v življenjsko energijo, ki jo pa ne porabi ali uporabi in jo ne spremeni v kinetično energijo, s katero urejuje in vpliva na probleme, urejuje probleme in vpliva na okolje, jih potem lahko
seveda spremeni nazaj v obliko potencialne energije, samo to pot ne v obliki pritiska v trebušni votlini, prsni votlini in v ostalih delih telesa, katerih namen je, da hranijo ali prenašajo potencialno energijo. O tem sem govoril že tudi v prejšnjih oddajah. Ampak jih spremeni v obliko potencialne energije kot maščobe, ki ima seveda tudi visoko kalorično vrednost, se pravi visoko energetsko vrednost in možnost, da potem to potencialno energijo, ki jo skladiščimo v obliki maščobe v telesu, ko je to za to potreba, spremenimo iz potencialne energije v obliki maščobe v obliko potencialne energije kot življenjsko energijo, se pravi pritisk v telesu. In potem ta pritisk spremenimo v kinetično energijo, s katero vplivamo na okolje in z njo dosežemo ali preprečimo, da se stvari odvijajo na določen način. Zdaj, če ima oseba preveč maščobe, je po tej logiki problem v tem, da ima pretirano skladišči potencialno energijo, zaradi tega, ker je ne more spremeniti v kinetično energijo, hkrati pa v bistvu njeno telo proizvaja dovolj življenjske energije, da jo sploh lahko spreminja v maščobo. Telo pa proizvaja življenjsko energijo na osnovi tega, v kakšnem okolju je, kako se v okolju počuti, kako v okolje vpliva na njega in bolj, ko je okolje tako, da osebo kot celoto, se pravi njeno telo, moti, ovira, ogroža in omejuje, kar pomeni, da ji ovira oziroma vpliva na njeno homeostazo, otežuje proces homeostaze in jo v bistvu spravlja v stres, pod pritisk. Takrat seveda, če je možnost, se podzavestni živčni sistem odzove tako, da poveča mišični tonus, poveča produkcijo življenjske energije, dvigne notranji pritisk, zato da bi lahko oseba s tem povišanim notranjim pritiskom dobila občutek in možnost, da ta pritisk spremeni v dejanja, s katerimi vpliva na tisto, kar jo moti, ovira, ogroža ali omejuje. Ampak, če tega ne naredi, potem seveda se telo ustvari življenjsko energijo in s tem dvigne potencialno energijo v notranjosti telesa, da bi lahko naredil določene stvari, ki so potrebne. Tega pa potem ne naredimo in seveda po prvem zakonu termodinamike, ki govori, da energija ne more izginiti, lahko se pa spremeni v drugo obliko, potem to povišano notranjo potencialno energijo spremenimo v maščobo, ki je manj škodljiva kratkoročno za telo, kot pa če imate v svoji notranjosti visok pritisk, ker visok notranji pritisk seveda vpliva na to, da avtonomen živčni sistem deluje v simpatičnem načinu, da je spremenjen srčni utrip, da se pravi povišan, da se zniža HRV, da se poveča količina, se pravi hitrost dihanja, spremeni se razmerje med kisikom in ogljikovim dioksidom v krvi, v bistvu zaradi tega, ker je povečana vsebnost kisika, pH krvi gre v bazično stanje, se pravi gre proti bazi in je seveda potem sam proces homeostaze otežen. In seveda, če to energijo nekaj časa, čeprav jo imamo na voljo, ne moremo učinkovito spremeniti v tisto, kar bi odpravilo problem, zaradi katerega smo pod stresom, telo potem to energijo, potencialno energijo spremeni v maščobno in s tem zniža pritisk. Se pravi, ker če pa imate recimo to potencialno energijo v obliki maščobe, pa to ni aktivna, ampak je pasivna,
oblika energije, ki v bistvu omogoča kratkoročno ureditev problema. Seveda, če se to ponavlja, če se to zgodi malokrat, pa itak problema ni, ker se prej ali slej stvari spet spremenijo v kinetično energijo in oseba lahko dovolj dobro vpliva na okolje, da se v njem počuti v redu ali vsaj dobro, kar pomeni, da je produkcija življenjske energije manjša, ker je manj problemov ali pa jih ni, oseba je bolj parasimpatična in seveda v takem primeru ne pride do pretirane produkcije življenjske energije in je potem tudi ni potrebno spreminjati v maščobo, ter oseba na ta način ne more priti v stanje, da ima kronično težavo zaradi prekomerne količine ali pa prekomernega odstotka maščobe ali pa BMI-ja, previsokega BMI-ja. Če pa temu ni tako, če pa je tako stanje pogosto oziroma je kronično, seveda se pa ta kratkoročno sicer učinkovit in primeren ukrep, da telo povišan notranji pritisk spremeni v maščobo, ker s tem zmanjša škodljivost dolgoročno povišanega notranjega pritiska na telo. O tem sem tudi že veliko govoril v prejšnjih oddajah, kaj vse ta kronično povišan notranji tlak naredi. Se pa seveda vse skupaj spremeni tako, da se ta proces spreminjanja življenjske energije v maščobno energijo vse pogosteje dogaja in seveda pride do tega, da je maščobe na telesu vedno več, kar pa potem dolgoročno negativno vpliva na zdravje in na vedenje in na življenje te osebe. Seveda, en od pogojev je tudi, da je dovolj hrane, se pravi, da je dovolj kalorij, ker v bistvu, če oseba živi v okolju, ki jo moti, ovira, ogroža in omejuje, pa nima dovolj kalorij, potem tudi ne more ustvarjati dovolj življenjske energije, niti ne more spreminjati v maščobno energijo. Tako da glavni razlog za odvečno težo, sploh če je to povezano z odstotkom maščobe, je nezmožnost, da oseba spremeni svojo potencialno energijo, ki jo ima v telesu, v kinetično energijo in s to kinetično energijo vpliva na okolje ter urejuje in je sposobna dovolj dobro urejevati tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, ter s tem v bistvu lahko dosega primerno homeostazo in dovolj pogosto parasimpatično stanje, način delovanja avtonomnega živčnega sistema, ki v bistvu potem onemogoča, da bi se viški potencialne energije spreminjali v maščobo in nalagali na telo. Drugo vprašanje. Pri mojih dobrih 40 letih se mi je nabralo kar nekaj težav. Več kot 20 let se borim z endometriozo, ki se razrašča po organih v trebušni votlini. Za mano je že več operacij. Tudi glavoboli me spremljajo že dolgo, v zadnja 3 leta pa so prisotne hude migrene, odkrita aneurizma v možganih in odprto ovalno okno, v kateri smeri naj iščem vzroke. Pri spremembi strukture trebušne votline, se pravi, tako kot ste napisali, endometrioza, je vedno v ozadju treba iskati, od kje prihaja vir tako močne energije, ki se potem spreminja v spremenjeno strukturo. Ker če hočete doseči, da se vam neželjeno tkivo razrašča po organih v trebušni votlini, zato je treba imeti konkretno količino energije, da se lahko ta energija spremeni v materijo, ki jo potem vidijo na ultrazvoku ali pa s kakim drugim diagnostičnim postopkom in jo potem operacijsko odstranijo.
ker tkivo ne nastane iz nič. Ne? In zdaj pri stanjih, pri strankah, ki so imele taka stanja, s katerim sem delal in jih je bilo čist preveč, oziroma jih je zelo veliko, se vedno odkrije skozi analizo odnosov, skozi analizo telesne oblike telesa, vedenja, občutkov, ki jih stranka opazi ali dojame o sebi, ko izvaja vaje ali pa ko sodeluje na spletnih programih, ker tam je v bistvu še posebej učinkovito lahko opazite, kakšen imate dejanski odnos do sebe, in skozi razlage, ki si sledijo vsakodnevno, lahko zelo jasno, vedno bolj jasno odkrijete, kakšni so bili dejanski odnosi, v katerih ste se rodili, v katerih ste odraščali in v katerih ste živeli. In potem vam počasi postane jasno, zakaj v bistvu hočete, zakaj imate v trebušni votlini tako visok tlak, ki je seveda sploh pri ženski izjemno škodljiv. O tem sem več govoril že tudi po spominu, vsaj na odgovorih na 2 ali 3 vprašanja, ki so bila vezana na ženska rodila oziroma težave z ženskimi rodili. In je vedno enako, ne? Ženska trebušna votlina je v bistvu ustvarjena za povprečno veliko nižji pritisk kot moška. Sama oblika trebušne votline, oblika mišic, vsebina trebušne votline, kjer so rodila v njej, ne pa ob njej, oziroma na njej, tako kot pri moškem. Funkcija orgazma pri ženski, ki do konca sprazne oziroma spremeni povišan tlak v trebušni votlini v kinetično energijo, v gibanje in seveda tudi v užitek, kaže na to, da ženska ne sme imeti kronično povišan pritisk v trebušni votlini, ker je to v močnem nasprotju z funkcijo njene trebušne votline in tudi funkcijo ženske kot osebe, kot funkcijo njenega spola. Ker glavna funkcija ženske bi morala biti, da je, kolikor je mogoče, velikokrat v parasimpatičnem stanju, oziroma da zna pomirjati, da zna umirjati, da zna umiriti, da zna usmeriti, da zna prizemljiti, da zna ustaviti, da zna potegniti stvari na skupen imenovalec, da zna videti dlje v prihodnost kot moški, in zaradi tega lahko, ker bolj ve, kaj se dogaja, bolj razume, kaj se bo zgodilo, in ima boljši pregled nad preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo, ima funkcijo, da umirja. In seveda umirja pa lahko samo, če ima v trebušni votlini umirjeno stanje. In zdaj, to se pravi, to je pravilna funkcija trebušne votline pri ženski. Seveda govorimo o povprečnem stanju, to ne pomeni, da mora biti skozi nizek pritisk, seveda, ker ženska mora iti tudi v to, da ima povišan pritisk v trebušni votlini. Samo problem pri ženskah, ki imajo težave s trebušno votlino in tudi z recimo migrenom, ker je to medsebojno povezano, je, da ima v povprečju taka ženska bistveno povišan tlak v trebušni votlini, je pod visokim pritiskom od zunaj in more v bistvu, če hoče prenesti ta visok pritisk od zunaj, more seveda temu primerno imeti tudi podoben, enak ali celo višji pritisk znotraj. Ker v bistvu človek kot sistem deluje skozi pritiske, in če je povišan tlak okrog njega, more dvigniti notranji pritisk, ali se bo pa sesedel sam vase, bo prišlo do implozije, kar pa seveda potem naredi to osebo šibko, neuporabno, nemočno, neučinkovito in nezadovoljno samo sabo, in tudi okolica seveda je potem vedno bolj nezadovoljna sama z to osebo. In zdaj, funkcija pri ženski bi morala biti, da zna umiriti, usmeriti, združiti in nasloviti druge ljudi
okrog v njeni okolici, predvsem moške, da urejujejo tisto, kar ni v redu, tisto, kar povzroča povišan pritisk v okolju, v katerem ženska funkcionira, zato da so stvari dovolj urejene, dovolj učinkovito urejene, zato da je povprečen pritisk v okolju, kjer živi ženska, dovolj nizek, zato da je lahko tudi ona ima dovolj nizek pritisk v notranjosti trebušne votline in s tem doseže normalno funkcijo trebušne votline. In v trebušni votlini, ki ima normalno funkcijo, najdemo tudi potem normalno strukturo trebušne votline. Če pa tega ni, se pravi, če je pritisk v okolju ženske kronično povišan, če ga ona ne zna povezati s skupino ljudi, da bi s skupnimi močmi uredili potrebno, da ustvarijo območje nizkega pritiska in da je potem lahko v tem območju nizkega pritiska ženska primarno ali pa večino časa funkcionira in ima povišan notranji pritisk, seveda se pa ta funkcija trebušne votline popači, gre iz naravne, normalne v nenaravno, nenormalno, in če se to dovolj dolgo dogaja, seveda se potem mora tudi struktura trebušne votline iz normalne spremeniti v nenormalno oziroma strukturo, ki ji potem dajo določeno diagnozo in pride do tega, da se po organih v trebušni votlini razrašča tkivo, ki v bistvu je tam, je nenormalno, da je tam. Torej, podobno velja tudi za migreno. Aneurizma v možganih kaže na to, da je povišana potencialna energija krvi, povišan pritisk krvi na ven, se pravi, oseba hoče skozi kri dobiti več energije, več moči, telo ji hoče dati več energije in več moči zaradi tega, da bi nekaj naredila, po drugi strani se pa tkivo, ki je pol okrog tega ožilja, ali po tem primeru možgani, umakne, je prazno, noče funkcionirati, noče to potencialno energijo, ki jo kri dostavlja, spremeniti v kinetično energijo, v odločitve, v misli, odločitve, dejanja, ker se boji posledic ali pa je okolje tega ne dopušča, in potem seveda pride do neenakosti tlakov. Je tlak pritisk v krvni žili veliko višji kot okrog nje in seveda pride do deformacije strukture ožilja in pride do aneurizme. Odprto ovalno okno kaže, da je bilo tako stanje že v zgodnjem otroštvu in je negativno vplivalo na razvoj srca. In tukaj imate v bistvu na vseh področjih, ki ste jih opisali, kaže na to, da že od rojstva ali pa od zelo zgodnega otroštva živite v okolju z visokim tlakom in seveda potem vam je tako okolje normalno, domače in vaši podzavesti je tako okolje edino normalno, ker seveda potem pride pa do tega, da tudi ko slučajno ali pa namensko ustvarite okolje, ki je bolj umirjeno od povprečja, se v njem telesno začnete vedno slabše počutiti in seveda se potem zgodijo stvari, ki to umirjeno okolje spremenijo v okolje, kjer je spet povišan tlak, v njem se podzavest počuti v redu, vi pa seveda ne in vaše telo še manj in pride potem, če se to dovolj dolgo ponavlja, pride do tega, kar ste napisali. Tako da vzroke bi jaz iskal v smeri kronično povišanih napetosti, konfliktov, stresa in neučinkovitega reševanja problemov tako z vaše strani kot v neučinkovite partnerske zveze ali pa družinskih zvez, kjer kot celota vi kot ženska ne morete primerno usmerjati ostale člane družine, tako predvsem moške, pa tudi seveda ženske, da bi urejevali stres učinkovit, da bi stres uporabljali učinkovito in da bi učinkovito in dolgoročno urejevali probleme na EU-stres način, skozi EU-stres in s tem bili dovolj pogosto vi v parasimpatičnem stanju, da bi imeli dovolj nizek tlak v trebušni votlini in potem ne bi imeli več izvora
problemov, ne za izvora energije, ne za migreno, ne za endometriozo, ki bi se seveda potem postopoma umirila, lahko pa tudi potegnila nazaj, to je pa zdaj čisto odvisno od okolja, glede na leta, da imate dobrih 40, je za to časa še, lahko dosežete v parih letih konkretnega sistematičnega dela na tem področju konkretne spremembe in seveda preprečite, kar je še bolj pomembno, pa preprečite slabšanje stanja v prihodnosti, do katerega bo brez izjem moralo priti, če ne boste spremenili teh odnosov in svoje vloge ter povprečnega pritiska v svoji trebušni votlini in seveda tudi potem v svoji možganski votlini. Pa tretje vprašanje. V upanju, da v eni od svojih oddaj podaš odgovor, ti postavljam vprašanje glede upada sposobnosti pri športanju. Star sem 49 let in sicer že več let kolesarim, gorsko kolesarjenje in tečem, praktično odkar se poznam. Vendar se mi zadnje leto dogaja, da ko začnem z dejavnostjo, naprimer tek, me po 1 kilometru zabije. Kljub temu, da je tempo zelo pod povprečjem prejšnjih let, postanem hitro zadihan, hkrati imam občutek polne izčrpanosti. Srčen utrip pa se ne dvigne več kot 150 udarcev na minuto. Prav tako ne morem doseči anaerobnega pragu, saj me prej zabije. Podobno je na kolesu. Imam občutek, kot da bi se morale v telesu vključiti nekatere funkcije, po fazi ogrevanja se le te ne vključijo in posledično ni optimalnega delovanja. Naj omenim, da sem bil na pregledu pri pulmologu, kjer se je izkazalo, da so pljuča BP, čakam še na pregled pri kardiologu. Sprašujem, kaj bi lahko bil vzrok ter ali bi se dalo z AIKO metodo ugotoviti vzroke za nastale težave in le te ozavestiti, potem pa naprej. Vsekakor bi se z AIKO dal in tudi morali bi odkriti vzroke za nastale težave, ki očitno niso telesni, oziroma telesni so, pač sem niso taki klasični, kot da nekaj pač ni v redu, da se tu pol vzame neki zdravil ali pa naredi operacija 2, pa bojo stvari ok, ker vse skupaj kaže na izčrpanost, se pravi, da je telo ali pa vi kot celota, da ste v izčrpanem stanju ali pa stanju kronične utrujenosti. Izčrpanost in kronična utrujenost pa v bistvu pomenita, da oseba niti ne čuti, koliko je utrujena, ampak opazi, da stvari ne štimajo, ko gre v obremenitve, ki jih je včasih brez težav zmogla, zdaj pa kar na lepem ne več. Sama izčrpanost pomeni, da je učinkovitost reševanja problemov in učinkovitost usmerjanja oziroma spreminjanja potencialne v kinetično energijo, v energijo gibanja in s tem naprej tudi sposobnost, da vplivate na okolje in urejujete probleme, ki vas motijo, ovirajo, ogrožajo, omejujejo, zmanjšana. Zdaj, običajno, če je tako, primerna telesna pripravljenost, se pravi primerna moč, primerna kondicijska pripravljenost, primerna sposobnost biti vešč določenih gibov, določenih dejanj, je namenjena temu, da ko je potrebno določene stvari urediti ali se boriti, iti v boj ali iti v beg, da imamo dovolj dobro telesno pripravljenost in dovolj znanja ali pa telesnih veščin, vzorcev gibanja, da lahko na te odzive se primerno odzovemo in v bistvu smo učinkoviti v reševanju problemov. Torej, šport kot tak ali pa telesna aktivnost, kot je tukaj kolesarjenje ali pa tek, je smiselen takrat, kadar v bistvu potrebujete za normalno opravljanje vsakodnevnih opravil, se pravi delo, doma, družinsko življenje, služba, zahteve, ki jih ima vsakodnevno življenje in vaše reševanje problemov, s katerimi v bistvu urejujete homeostazo sebi ali drugim seveda tudi pa za plačilo rešujete probleme, recimo v službi, zato da potem z denarjem, ki ga zaslužite, lahko
urejujete probleme ali pa izpolnjujete želje doma, sami sebi in svojim najbližjim, tistim, za katere skrbite. Ostalo pa potem dejansko lahko hitro pridemo do zlorabe športa. In tako stanje, ki je tukaj opisano, meni deluje oziroma najbolj je še verjetna razlaga, da samo ukvarjanje s športom je postalo samo sebi namen in da kljub temu, da je telesna pripravljenost primerna, se pravi kondicijska ali pa moč, kar se tega tiče, s tem ni moč urediti probleme, kar pomeni, da je šport kot tak samemu sebi namen in zdaj seveda težave ostajajo, čas in energija se porablja za ukvarjanje s športom, kar pa seveda vodi v to, da je telo v kroničnem neravnovesju in da funkcionirate v okolju, kjer v bistvu so stvari kronično neurejene. In običajno vidim pri ljudeh s tako vrsto težav, ko se gre v bolj konkretno analizo stanja, da šport uporabljajo za to, da se športom omamijo skozi endorfine, skozi serotonin in podobno, ali pa da se športom dovolj utrudijo, zato da v bistvu povišan notranji tlak, katerega imajo zaradi stvari, ki jih motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, ne morejo spremeniti v dejanja zaradi neprimerne čustvene zrelosti, v dejanja, ki bi spremenila odnose in bi uredila ali pa povečala urejenost odnosov in s tem zadovoljstvo bivanja v nekem okolju, se oseba, da ne čuti teh težav, da ne čuti tega nereda, da ne čuti nemoči, nezadovoljstva ali pa očitnih znakov, da stvari niso v redu, da medčloveški odnosi ne štimajo, da so odnosi med vami pa starši neurejeni ali pa neprimerni vašim letom, da recimo je razporeditev časa in energije takšna, da je v nasprotju z zakonom časa in zakonom ravnovesju. In potem taka oseba gre, se ukvarja s športom, zato da ne čuti, da ne zazna, da je dovolj utrujena ali pa dovolj omamljena, da je v nekem okolju, ki je v bistvu toksično in neurejeno, da tega ne zazna kot tako okolje, ampak v bistvu se v njem pač počuti tako, kot se počuti. In nikoli ne pozabil, ko sem leta nazaj gledal en polnočni klub, takrat še, ko je en od maratonskih bila oddaja o maratonu, mislim, da je bila po Ljubljanskem maratonu, in so pač razglabljali o tem, zakaj nekdo bi tekel maraton in podobno. In je en od teh maratonskih tekačev rekel, da njem je najbolj fino to, da ko teče maraton, da mu je pol en teden dni popolnoma vseeno za vse, ker je v bistvu se toliko izčrpa, se toliko utrudi, toliko da ven iz sebe, da se počuti, da mu je pol v bistvu toliko se mu dvigne senzorna amnezija, da lahko funkcionira v okolju, ki bi ga drugače motilo, pa ga ne moti. Da boste še bolj razumeli, o čem govorim, bi vam priporočal, da si tudi pogledate intervju, ki ga je ta teden, mislim, da glih imel Jani Brajkovič na Sensi, kjer v bistvu boste lahko z prve roke slišali, kak je ta odvisnost od telesne aktivnosti, od športa bila izvedena na najvišjem, na vrhunskem nivoju, v močen ekstrem, ampak kljub temu, da je Janez Brajkovič bivši vrhunski kolesar, to ne pomeni, da je tako vedenje, o katerem govori, omejeno samo na vrhunske športnike. Pri vrhunskih športnikih je to najbolj še izrazito oziroma iz tega naredijo lahko kariero, ampak tudi ogromno rekreativcev in ostalih priložnostnih športnikov uporabljajo šport kot
način, da pobegnejo stran od tega, da bi se zavedali, kakšno odgovornost bi morali prevzeti, pa je ne, in katerih stvari ne vidijo ali nočejo videti, in grejo rajš v to. Ampak kljub temu, če to naredijo, pridemo do tega, da zlorabimo športno aktivnost, in zloraba za sabo vedno potegne kazen in vedno potegne posledice. In meni to, kar ste napisali, kaj vse se vam dogaja, kaže na to, da pač dolgoletna zloraba športa je pač pripeljala do situacije, ko telo enostavno ne more več tega narediti, in vam daje zelo očitno kaže, da to ni prav način in da bi mogli čas in energijo, ki jo vlagate v tek in gorsko kolesarstvo, preusmeriti v analitiko in spreminjanje odnosov, tega, kje živite, kako živite, kakšni so odnosi doma, kakšen odnos imate do sebe, v službi in podobno, ker bi opazil, da je tam cela vrsta stvari, ki bi se lahko bistveno izboljšale in bi jih lahko izboljšal, če bi se jih začel zavedati, bolj jasno definirati in seveda v njih pol usmeriti čas in energijo. In za Eko metodo lahko to konkretno storite, zaradi tega, ker vas uči, kako bolj realno začutiti telesno stanje in ne pobegniti od tega, kar čutite v sebi, kaj vidite, kaj slišite, kaj se vam dogaja, kako odreagirate na določene osebe. In čeprav so te reakcije ali pa te spomini, ta stanja, ta čustva zelo zahtevni, zelo neprijetni, jih je kljub vsemu potrebno urejevati, ker če jih ne urejujemo, postanejo samo še slabši. Zloraba je vedno bolj močna, vedno dlje trajajoča in se potem spremeni v kronična stanja, kronične bolezni, tako telesne kot psihične. In dostikrat potem so stvari grejo toliko daleč, da je lahko že prepozno in da se tudi več ne da pomagati. Tako da, tako bi odgovoril na to vprašanje, čeprav seveda je odgovor bi moral biti ali pa bi lahko bil bistveno še bolj kompleksen pa širok, to bi pa bilo že izven namena in smisla teh oddaj, ki jih imam. Vsekakor vam pa priporočam udeležbo na spletnih programih, ki jih vodim, ker v bistvu boste tam skozi lastno izkušnjo in skozi izkušnjo drugih, ki sodelujejo na teh programih, začeli bolj videti, kje ste skozi senzorno amnezijo in senzorno odtujenost ne videl ali pa popačeno razumel, kaj se dogaja, in s tem seveda tudi ne morete točno ali pa dovolj dobro razumeti, kaj je dejanski razlog za takšne težave, kot jih imate na telesni ravni, ki jih pa seveda tudi medicina ne more dovolj dobro definirati, in s tem tudi vam pomagati, sploh dolgoročno. Toliko za danes. Upam, da vam je bilo koristno in da vam s tem pomagam bolj razumeti ali pa širiti obzorja, vplivati na model razmišljanja, da lahko vidite stvari še v drugi luči in si s tem pomagate pri iskanju učinkovitih rešitev. Hvala lepa, pa lep pozdrav.